Zdravo, moje ime je Aleš in sem barist pri Bar Cafeju. Danes bomo govorili o turške kave. Vsak ima svoj recept, vsak jo rad dela po svoje, zgodovinsko jo poznamo že vrsto let. Tako da se ne bom danes fokusiral na samo pripravo turške kave, ampak vam želim pokazati, kaj od turške kave se da še doma narediti iz domačih sestavin, pa si dan popistrite mečka drugač. Za našo turško kavo bomo danes potrebovali sledeče sestavine. Seveda Bar Cafe klasik turško kavo, kokosovo mleko, sladkor, med, cimet, poljubno mleko, džezvo in pa en lonček, v kateri bomo pripravili naš posebni sirup za turško kavo. Našo posodico postavimo na kuhalno ploščo. V posodico damo jušno žlico kokosovega mleka, dodamo malo žličko sladkorja in počasi začnemo delati karamelo. Ko vse skupaj začne dobivati barvo in podobo karameli, prelijemo z deci poljubnega mleka, se pravi v mojem primeru mandlovo mleko. Poljubno tudi začinemo s cimetom in kasneje dodamo še jušno žličko medu, ki ga počasi topimo med vsemi sestavinami. Naš napitek je končan. Lahko poljubno, če ste bolj sladkosnedni, dodate čez stepeno smetano, poribate s čokolado, ali pa če ste bolj take sorte kjes, si vse skupaj začinite s kakšno tako zadevo. Vodka! Na zdravje!